z těch pusí vozil. Zajímavá se. Guten Morgen, guten, guten, guten Morgen. Guten Morgen, guten, guten, guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. Co se soustrou? Já jsem myslel, že jsem sám. V tém trenutku sedím u Fordu Focusu. Karavan je, pa ono ta hudo oprema má ST Line. V prvom plánu bude pa oprema ST Line, motor, pa valda, kufr. Lej, tiče. Kde ni nič? U resnic prvěř, co jsou špioni. Takých si můžeš najbolj bát. Ok, dozi, bancije, gremo na auto. Tale Focus je na velik načinu popoln nasprotje čista prvega Focusa, ki sem ga imel komentar minuti. Ta prvi je bil kombi limuzina, tale je karavan. Pa tisti je bil tako bolj eleganten, ima tukaj kromasto masko. Ta je pa ST Line, pa ima bolj športno. Da oba sta imela 1.5 motor, sam da ima tist dizla z 88 kW, tale ima pa bencinarja s 133. Pa tist avto je bil opremljen z avtomatskim menjalnikom, tale pa z ročnim. Razlik, kolikor češ, ampak imata pa eno skupno lastnost. Z obema sem naredil nenavadno veliko kilometrov. Zakaj sem to naredil, se ti pa verjetno tudi lahko sanja. Avto se pelje odlično, ampak pojmo na druge stvari. Pa zakaj ne bi začeli pri motorju? Stari, težka halba. A drugače veš, kjer avti imajo ponovat najtežjo halbo za dvigant. Tisti, ki jih pusi vozijo. Zajemam se. Mazde so znane potem, da imajo ful težke halbe. Tale pa tudi ni najlažje. V glavnom motor, lej, kar vidiš je 1.5 litrski izdelk, bencinar, tukaj le piše EcoBoost. 133 kW, po domače to koliko je? 180 konjev. Pa verjetno moramo v tem trenutku podariti, da gre za trivalno mašino, zato je zvočna nota precej specifična, ampak taka, fajn. Pa, ga zalaufam. Zdaj ne vem, kako to pride na video skos, ampak v resnic ušeska sliša ful luštno brbotanje, res. Zdaj kljub temu, da ima avto 180 konjev, ne moram reči, da leti kar raketa. Do 100 ima tam ene 8 sekund. Pa ajde, z lahkoto gre čez 200. Pa tam do ene 2000 vrtljave je razmeroma meren, ampak vse se mi zdi, da v tem trenutku ni boljšega motorja za ta avto. Na splošno gledano, predvsem če upoštevaš to, da je motor trivalnik, je zelo smooth. Zdaj se pa skoncentririmo na opremo ST Line. A veš, kaj pravzaprav to točen sploh pomeni? Mislim, kaj točen prinese? Za začetek, dosti bolj športen spreden odbijač, pa drugačen grill, to sem že omenil. Polimo pa tukaj še posebne feltne, pa športne pragove, pa športen zadnji odbijač z nečem, ki zgleda kaj en tak malo bolj easy difuzor, pa dvojna izpušna cev. Tukaj v kabini je strop črn, zaveš, za malo bolj športen feeling. Zica sta športna, pa ne sem to rdeče šive mata. Se sploh kaj vidi? Evo, vidiš, takole zgleda od bliz. Športen debel mesnat je valjda tudi volan, ki je mim grede spodi presekam, pa tudi ta ima rdeče šive. Pa prestavna ročica, vidiš, ima aluminijasto glavo. Pa na armaturki, vidiš, fake karbon. Pa stopajke so aluminijaste, pa še kup drugih manjših reči. Nekaj sem pozabil. Dej pogled podlago žarometov, vidiš, črna je. Tudi to je posebnost. Pa ne sem to, trebuh tega avta je za centimetr bliži tlom. In grede, ko pogledaš tele žaromete takole od strani, zgledajo fejst hudo. Lej zdaj to. Vidiš to? Aha, a nisem opasni. Pa še ena stvar, ki je precej pomembna, ker je ST Line ima tudi športen podvozje. A veš, že navaden Focus se pele odlično. Ta se pele pa še malo boljš. Vse včasih je kar težko razložiti, kaj ta avto dela tako doben, prijeten pa športen obenem na cesti. Pa vidiš, če ga prav postaviš, pa ga sonček, mislim svetloba, udar sta pravega kota, kako lepo njegove linije vam popnejo. A veš, če grem na drugo stran, a jaz se tukaj sto dobro vidim. Ok, zdaj pa bistvo tega avtomobila, kje si? Aha, tukaj le, kufr. Za začetek, ta nov Focus karavan je od prejšnjega daljši za 11 cm. Prej je bil koliko? 455, 56, zdaj pa 467. Zdaj te pa verjetno zanima, kaj to pomeni za prostornino. Le, vseh litrov tukaj noter je 608. To je tam tam z najboljšimi. Pa to recimo pomeni tudi 118 litrov več kot prej. Dvojno dno recimo zgleda takole, kupenih uporabnih litrov še tukaj spodi. Pa je, da zložiš zice, ne rabiš še tja v kabino, ampak to je že praktično samoumevno pri sodobnih avtomobilih, pri sodobnih karavanih. Tukaj imaš 12-voltno občičnico, tukaj podreješ zice, tukaj imaš pa en hakelček. Ava. Takole, vidiš, za vrečke. No, takole pa zgleda teh 608 litrov kufra v praksi. Tistle ni umazanija, ampak je odboj svetlobe. Ok, ST Line smo obdelali, kufr smo obdelali, motor smo obdelali, porabi še nisem povedal. A še v porabi je malo nehvaležen govor. Meni je avto ponudil v doka 7,5 na 100 km. Sem šel v mest tudi fast v easy, pa sem se približil tudi 6,9. Zlahko bo šlo v tudi 8,5, ne? Če boš rekel, ej, gram mi do malo ovinke. Pa še en stvar, če bi jaz kupoval Focusa, dvakrat ni zanej, že si ne bi točno tacga omislil.
Po moje bi zelo avtomatika. Ok, to je za nas, to je za nas. Jaz ta avto vrnem, prevzamem pa enega drugega. Prevzamem dva druga pravzaprav. Oba sta SUV-ja, en mu je ime Tucson, ta drugemu pa RAV4. Pa jih bom pa malo razporedil čez teden, da vidim, koliko je ura.